Ja, res je, da gre za primerno izvedbo tekme, drugače samo traso originalno K24 in pa že nekajkrat prehodu preteku, tako da je ene vrste domač teren. Ja. Sem pa vesel, da se je iz tega razvila tekma, tako da bo fajn. Del dejansko celo traso poznam, na treningih jo vse en del večkrat na leto odtečem, ker sem na drugi strani teh hribov doma, tako da res, tako sem rekel, je kar domača tekma. Pa podzemlje pece, glede na to, da boste leteli v bistvu najprej spodaj, pa potem na vrh, mogoče v tem? Ja, tega dela pa ne poznam. To bo pa nekaj novega, malo hladneje na osvežitev že kar od štarta. Zna pa biti kar hiter od začetka, glede na to, da bo šlo po ravnem. Ja. Ja, zdaj pogoji se mi zdi, da bojo kar idealni, sploh za nas, ko planiramo malo hitreje prideti okrog. Tako da jaz računam na tak čas, da me vročina še kaj dosti ne bi smela motiti.